V Mestni galeriji Ljubljana se predstavlja akademski slikar Jurij Kalan. Gre za obsežno razstavo umetnika, ki je poznan po figuralnih delih. In sicer predstavlja se za slikami olje na platno, z deli v lesu, tako imenimi pastirskimi rezbarijami. Tu so tudi grafike, risbe in celo fotografije. Jurij Kalan v jedru svojega ustvarjanja izpostavlja in ukvarja se pretežno z podobami ljudi, s figuro. Gre torej za dokaj intimne slike, ustvarja torej portrete, podobe, pozicije, prizore ljudi, ki smo blizu, domači, živali, ki jih ima zelo rad, in pa seveda znance ter prijatelje na raznih omizjih, na skupinskih portretih. Skratka, gre za neko zelo intimno likovno pripoved, zgodbo, ki jo lahko sledimo in je redka v slovenskem prostoru, tako sistematično, temeljito in likovno bogato oblikovana, ustvarjena in pa tudi prezentirana.